Nogometaši Mure se bodo danes ob 19. uri v tretjem krogu kvalifikacij za Evropsko ligo pomerili z nizozemskim PSV-em iz Eindhovna. Pred tekmo so pred medije stopili trener Ante Šimundža, kapetan Alen Kozar in branilec Jan Gorenc. Pričakovanja so tako vedno zelo, zelo tekmovalna. Želimo si biti tekmovalni v pričakovanju enega velikana evropskega nogometa. Kot sem že napovedal, so dali veliko reprezentantov, veliko imen, ki so zaznamovali evropski nogomet. V vsakem primeru z naše strani ena velika tekma, ena tekma, v kateri želimo pokazati čim boljši obraz. Ale. Gre za velik klub. Želeli si bomo čim bolj zoprstaviti. Vemo, da smo že na prejšnji tekmi veliko trpeli in da bo tudi na tej tekmi tako. Zavedamo se njihove kvalitete, ampak ne bojimo se nikogar. To nam je neka nagrada, da igraš proti takim klubom in bomo videli, kaj se bo jutri zgodilo. Jan. Ja, vemo, da gre za evropskega velikana, da imajo veliko kvaliteto, ampak to je nogomet, kjer možno vse igra se ena tekma, tako da mi bomo šli borbeno, čvrsto v tekmo in probali stržiti maksimalno iz sebe in probati napredovati. Zdaj, slučajno, že veliko govorimo o tej eni tekmi, zdaj v tem primeru je to neka priložnost, prednost ali priložnost, kako rekli? Ja, igramo doma, igramo na svojem stadionu. Če se ponovim spet, škoda, da ni gledalcev, škoda, da ni naših navijačev, ki bi si to tekmo tudi si tudi zaslužijo, da bi bili z nami na stadionu, bojo pa verjamem, da z mislimi in z energijo z nami. Sam priložnost pa vedno obstaja, tudi če bile dve tekmi, se ne bi predajali, vemo, da smo slovenske ekipe že marsikomu zagrnile življenje. V športnem smislu mislim, da smo napredovali, ko se je malo kdo mislil. Tako da v tej eni tekmi pa so še možnosti mogoče malenko zveče, kot pa v dveh tekmah. V vsakem primeru čaka nas eno garanje, eno trdo delo, ena pragmatičnost, ena tekmovalnost, ki mora biti izražena v velikem, velikem vstupu. Še. Gospod Šimundža, Roger Šmit na klopi PSV-a je kar poznan kot trener, čigar ekipe igra res kar silovit tempo. Kako se pripravljate na ta vidik igre, že Orhus se je imel kar visok tempo, svoj v drugem polčasu, še nekako dodatno dajete poudarek na tej plani? Tudi mi smo ekipa, ki želimo igrati visok tempo. Res je, da igramo v slovenskem prvenstvu, da smo obremenjeni z velikim številom tekem. PSV je odigral dve uradni tekmi prvenstva, z tega vidika so dosti bolj spočiti kot mi. Po drugi strani pa je na naši strani ena velika motivacija, ena velika energija, želja po dokazovanju in verjamem, da bomo lahko na tale silovit tempo, katerem tudi govorimo, za katerega tudi pripravljamo, lahko odgovorili v kolikšni meri, pa seveda je potem odvisno od samega poteka tekme, kako in kaj se bo tekma razvijala. Verjamem pa, da smo tega sposobni. Še vprašanje za trenerja? Izvoli. Glede kadra, je kakva Matic na Luško? Ne, glede kadra je Matic out, mogoče za malo dalj časa. Zgodile se stvari, katere si nismo želeli. Nekako smo prišli v situacijo, da smo v zadnji liniji najbolj tanki, ampak so fanti, ki so tukaj odgovorili na ta vprašanja tekme zelo dobro, tako da verjamem, da bomo ga dobro nadomestili v naslednjih prihajajoči se tekma vseh. A je glede začetne enajsterice, kaj dvomo je že vse jasno? Ma glede na prikazano treninga, glede na prikazano skozi tekme, bi lahko si vseh 18-20, ki nas trenira, si zasluži mesto v prvi postavi. Dejstvo je, da so DNK zapisi vsakega posameznika drugačni in dejstvo je, da bomo poskušali najti
takšne igralce, kateri PSV ali pa ekipi PSV ne odgovarja in poskušati jim tiste stvari, katere so dobre in poskušali vzeti za kadrom, ki ga bomo postavili. V vsakem primeru pa ne glede na to, kdo bo igral, ne glede na to, kdo bo na klopi, ne glede na to, kdo bo na tribuni, verjamem, da bomo vsi v tem filmu, ki je potreben, da si želimo dober rezultat. Vem, da zdaj na to vprašanje ne boste čisto popolnoma odgovorili, pa vseeno, kje so tiste slabe plati PSV-a, kaj so tiste stvari, ki jih želite od svoje ekipe proti Divizijci? Dobro, to bo najprej igralci izvedli, ne? Bomo najprej z njimi obdelali stvari, kako in kaj, v vsakem primeru imajo minuse. Vsaka ekipa na svetu ima minuse, nobena ekipa ni popolna, ni idealna, tako da zato je tudi čar športa takšen, da je zelo zanimiv. Poskušali bomo poiskati oziroma poskušali bomo razkriti, bom rekel, njihove slabosti, po drugi strani pa bomo morali pokazati naše dobre stvari in biti v tem segmentu zelo, zelo dobri, uspešni in zelo konkretni, če bomo želeli biti na nivoju, da bomo lahko razmišljali o napredovanju. Zoli. Ujela ta ritem tekme, tokrat najbrž ne bo prostora za prilagajanje okoličnim meri? Ja, teh 15 minut, 20 minut smo potrebovali, se strinjam, ampak to smo šli skozi. Pomeni, to en teden nazaj, odigrali smo še prvenstveno tekmo z velikim številom rotacij, tako da tu za fante ni ne bo nobenega presnečenja, ne bi smelo biti nobenega presnečenja, zato ker smo šli skozi tole prvo, bom rekel, tekmo, v katero spoznaš, kako in kaj je dinamika na višjem nivoju samega glede na tekmovanje. Zdaj pa, če bo to še toliko večje, pomeni, fanti vedo, kako in kaj. Smo že naredili analizo tiste tekme, da smo lahko v zadevi konkretni, ko želimo biti. In verjamem, da bomo lahko v samem začetku tekme ali pa skozi celo tekmo nekako poiskali te stvari, ki nasprotniku ne bo odgovarjali. Vam bolj ustreza, da je vendarle tip ekipe PSV povsem drugačen od Danske? To bi bili po tekmi, ne? Zdaj, da mi ustreza nam ali pa nam ne ustreza, je, bom rekel, nesmiselno govoriti. Najbolj pomembno je, da se, tako sem rekel, tako pravimo, da se prilagodimo ekipi, proti kateri igramo, da poskušamo zamaskirati njihove dobre stvari, njihove slabosti razkriti in obratno pri nas, pomeni naše slabosti skriti, dobre stvari razkriti in biti v tem zelo konkretni. Zdaj samo ustreznost ali pa ustrezanje neke ekipe proti drugi ekipi bi lahko govorili v nekem tekmovalnem obdobju, v katerem bi igrali večkrat drug proti drugem. Tako da to je zdaj ena tekma, zelo težko o tem govoriti. Zor. Slabostih ste že govorili, kaj pa pozitivne stvari, oziroma kje bo najbolj nevarni? Mislim, da so da imajo Malena v napadu, da je Gakpo na strani zelo, zelo nevaren, jih atare, odvisno kako in kaj, da so ekipa, katera je zelo ofenzivna, ekipa, katera ima zelo dosti menjavanje pozicij, katera dela visok pressing, če jim to dovoliš. Tako da v vsakem primeru so ekipa, katera razmišlja o ofenzivnem delu igre, dosti bolj kot o defenzivnem, iz prostega razloga, ker verjamejo v svoje branilce, v kvaliteto centralnih branilcev, da lahko rešuje stvari ena na ena. Še prosim, izvolite. Kapetan je že rekel, da bo treba trpeti, absolutno, ko bo tako narejene položaju. Koliko je na treningih, koliko se pozornosti posveča samo večji meri obrambi ali tudi kako pri polu napad, kako presenetiti, čem je največja pozornost? Imamo željo, da kot ekipa imamo zelo hitro transformacijo v napad in v obrambo. Dejstvo je, da igramo proti ekipi, ki je zelo hitra, predvsem v fazi napada. Poskušajo, tako sem prej dejal, delati visok pritisk in čim bliže nasprotnemu golu vzeti žogo v fazi obrambe. Po drugi strani pa moramo biti v posesti žoge na zelo visokem nivoju. Posvečanje v samem treningu pa je, da smo v obeh fazah, v obeh transformacijah izredno hitri, ker to zahteva moderno. Še vprašanje za trenerja? Še eno za trenerja. Prej smo rekli, da pač govorimo o spektaklu, največjem, tribune bojo prazne. Nažalost. A je kaj čuden občutek,
da vas pred tako tekmo koje mora malo, vem, da žicajo za karte, ni klicov, imaš karto, ker verjetno bi malo mešal. Ja, bi se že prej to zgodilo, verjetno, ne. Bi se že prej te stvari dogajale, tako da nekako se človek ali pa smo se privadili na te zadeve. Zdaj v samem razmišljanju o tem, kako in kaj bi bilo, pač zdaj tako je. Poskušamo se osredotočiti na trenutno stanje, v katerem smo. In v vsakem primeru je mogoče manj obremenilna, ali pa manj, ampak drugačen čutek samega dojemanja tekme, ker vsi vedo, da ne morejo priti in je pričakovanje okoli. Pomeni tako, da malo bolj mirno deluje vse skupaj, kot pa če bi bili seveda gledalci na tribunah, kar pa je potem tudi daje to, ko so gledalci na tribunah, drugi čar. Ali kako morda ne preprečiti tudi to, da bi nekako podzavestno preveč spoštovali nasprotnika, kar se v takšnih tekmah zna veliko krat zgoditi? To je dobro vprašanje. Iti bolj samozavestno v tekmo, kot smo šli proti Dancem, ker smo imeli nekakšne težave na začetku pri iznosih. Ampak vseeno, mislim, da proti takšni ekipi si vsak želi igrati in poskušati sam sebi dokazati, da si sam želiš na takem nivoju enkrat igrati. Kaj je dodatna motivacija tudi to, ko se spomniš, pomisliš, kakva je tržna vrednost njihove ekipe, kakva je vaša, da tam so milijoni, kamioni, kako se s tem je enakovredno kosati s tem tamti? Pa je, to so tržne vrednosti, ki pomenijo nekaj, ampak potem na igrišču je pa povsem druga stvar. Vemo, da so to ogromne razlike v vrednostnih, ampak ko se enkrat soočiš, ni tolika razlika v tem. Saj poskušali bomo to dokazati. Jan, drugačen tip napadalca, ne, pride zdaj v Mursko Soboto kot v primeru Orkusa. Nekako PSV-a igra, da ne nekoliko bolj hitra, nekoliko tudi bazira bolj proti. Kako se na to obranje se pripravi? Pripravi se bomo tako, kot vsako tekmo do sedaj. Odigrati bomo mogli čvrsto, enostavno v obrambi, borbeno. Dati vse od sebe, to je pa tudi to. Kako pravilna, vedno bolj pravilna se ti s tekom Primorje odločitev priti v Mursko Soboto, zdaj ste že nekaj časa tukaj, pa verjetno, kar je lep scenarij, no, se zdaj enkrat odbija za vas osebno? Pa ja, zadovoljen sem s tem prestopom v Mursko Soboto, zadovoljen sem s pogoji, ki mi jih nudi v klubu, tako kot z navijači, in sem zadovoljen v glavnem. Pa, v bistvu ne, ker tudi Krničih, s katerim sem zdaj igral, je dokazal, da igra tudi na štoperskem položaju zelo dobro. Tako da skušamo v bistvu oba nekak v obrambi, ne vem, pomagati bočnim vezistom. To je najno delo in mislim, da sem tudi z Žanom zelo zadovoljen. Kako je vam pomagalo, da ste imeli tekmo premora vmes, niste bili edini še drugi? Pa ja, definitivno malo smo se spočili, ampak vseeno, tekme se sledi ena za drugo. Malo je utrujenosti, ampak nič posebnega v glavnem. Šločinec je vseeno zaznati, kaj bomo rekli napetosti ali strahu pred tako veliko ekipo? Pa mislim, da strahu ni, lagremo samo samozavestno. Ne vemo, kako bo tekmo prinesla. To je to. Pa razlika, ne bi rekel, da je razlika, ker vemo, da tudi Orkus zelo dobra ekipa. Je, PS je mogoče malo boljša, ampak treba biti vsako tekmo maksimalno, to je najbolj pomembno. Še kdo? Sam razvoj tekme, kako bi naj kaj potekala, imate v glavi neko plani, kaj pričakujete od pristopa gostov? Pa vemo, da igrajo napadalen nogomet, treba se bo postaviti, odigrati dobro tekmo, to je to. Kapetana se sanja tam tekmo, kdaj pa kdaj?
ker je nekaj posebnega. Sanješ, njih ne take tekme, ampak želi si igrati na takem nivoju, s takimi ekipami in mogoče tudi enkrat priti na ta nivo, da bi taki ligi igral. Muri se je drugič v zgodovini uspelo prebiti v tretji krog kvalifikacij za Evropsko ligo. V sezoni 2012-2013 so prišli celo do play-offa, ker je bil na to boljši rimski Lazio.